danes smo v Slovenski Bistrici in na ulicah iščemo mlade talente. Tomo, akcija, gremo. Zdravo, živijo smo z televizije Golica, malo odloži tale klic. Me zanima, kam se namenjen? Služba. Službo, kje pa delaš? Špavlja trgovina. Bravo, torej si prodajaš hruške, pa jabke, pa... Kot varnostnik. Varnostnik. Da se obrni, vidimo, če imaš pravo postavo. Ko pa je tu? Ha, si ti videl. A potem pa dobro vemo, katero boš zapel zdale. Gremo, F, imamo F. Adijo, maram, da je kot stavo, da je sem sam. Uživaj napej, drugega da je za noca imej. Adijo, maram, da je kot stavo, da je sem sam. Uživaj napej. Druge gara je za noca imej. Lej, mi se ne delamo norca, mislimo čisto resno in izvoli, 10 evrov je tvojih. Ena urca ali pa dve urce, manj dela bo danes potrebnega. Lepo se mej, kolega. To. Bravo, poskočni tehnika. 100? Za 100 evrov ne bi. Čist. Bogatijo do denarja, nič mi ni, meni ni za imenitno, za časti še mar mi ni. Meni je za roke tvoje, meni je za tvoje oči. Gre ta po nakupi? Za kratko, jaz. Za kratko, bo ta veliko zapravila? Ne, ima vse nujno. Ok, pa pa za tisto, kar bo ta izvoli, 10 evrov. Ti mi pa zamenil, sam zapoješ tole. Zdaj pa pojdem po dekle, tja dalek pod Gorjance in jo pripeljem čez gore, čez tiste dolge klance. Bije mi srce in za nobeno drugo. Tam pod goro mi ženka bo. Kaj ti bo deklica pod goro? Ženka. In to je? Anita pa? Jure. Bravo. Petka, lepo se mejta še naprej. Upam, da vama je teh 10 evrov vsaj malo pomagalo. Čau. Treba je skrbeti za naravo. Hej, beme, vedme pa kar same. Zvoli. Izvoli, ti bom pojel zakaj. Zdaj mi pa sam zapoješ eno vižo. Pa teh 10 evrov tvojih. Zelo na hitrco. Povej, prid sem, samo malo objela, zdaj mi pa povej, na kateri veselici si bila nazadnje? Furčeva. Kdo je igral? Vunjak. Grema. Ona sanja Paris. Evo, bomo skupaj. 1, 2, 3. Ona sanja Paris, ona sanja London, in čez dan me mori, na kam jo peljal bom. Malo je kragu v svet, maj še mine ta noč, zjutraj svičko odpeljem jo moj Portorož. Ona sanja Paris, ona sanja London, in čez dan me mori, na kam jo peljal bom. Malo je kragu v svet, maj še mine ta noč, zjutraj svičko odpeljem jo moj Portorož. Najlepše v kraju domača mi bo. Še ena. Nikjer na tem svetu tako ni lepo. Bra, super, lepo se mej. Tudi dišiš super, ne sam da zgledaš. Lepo se mej, čau. Malo počakaj, da pridem do tebe, da te bolje vidim. Živjo, Petka.
Moje ime je Dejan, prihajamo z televizije Golica in me zanima, če bi za 10 evrov, tako zdaj ti dam, izvolim, da bo šla kašla na kavo s kolegicami in pa kaj druga, izvoli, to je zate. Za, v zameno pa mi zapoješ eno vižo, katero želiš. Denos. Kje si bila na veselici nazadnje? Ali pa v diskoteki, kjerkoli. In kdo je igral? Ne spomnim se. Zakaj pa se ne spomniš, če te smem vprašati? Tak. Ne, slabo si jedla, ne? Naj se potrudi, da bom znala za več. Štajerke, proste se ne skušam matrati. Tomo, sploh ne šimfaj štajer, ker sem tudi je štajerc. Kako lepo mi zašumijo, kako lepo mi zavišijo, a vse so mi spomnijo, na mlade dni bodijo, že bilice, če bilice, saj moje se prijateljice, bo dovolj? Da si glan, da stari tebe lan, pozabim vas ne glan. Stari čebelar. Upam, da si vse posod tako skromna, da reče, zdaj imam pa dovolj. Petka. A ne bi se malo ustavili? Ha, tu še tudi niste bili v New Yorkerju. Poskočni, poskočno pa razigrano. Zdaj mi boste pa vi nekaj zapeli. Kaj pa, samo, stopte bliži, kaj pa, če vam malo pomagam? Ne. Tako, na takle način, imam en prav poseben način. Ne. Ha? Paše? Mi paše? Aja. Prav poseben model za mojo frizuro. Tum, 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 tum. Aj, jo, eno skrb. Toma, tira bo. Bom svoj zapustil in šel sem svet. Kakor moj oče in moj praded. Ribanški pušel. Misli domača ribel. Štajerska vas! Aj zavriskaj za tvoj, ja zavriskam s teboj. Kot nekoč sem doma, se še spomniš, mamica. Zapel sem na glas, da je čula vsa vas. Aj vesel sem pohrčan, veselo pojem noč in dan. In to tvoje petje ti je prineslo 10 evrov in čim bolje jih uporabil, redo? Ajde. Kak rečete v plotnici? Se vidimo. Se vedmo. Se vedmo. Ne boš bolj, če mi je dal zašpljati. Harmonko špilaš? Daj Tomo, daj sem. Na hitrco, daj primi, jo. Dobar dan, jaz sem z televizije Golica, moje ime je Dejan, pa vaše? Tomo. Tomo, poslušate narodno zabavno glasbo? Tako. Smo v nedelah. V nedelah. Ob južni? Po južni. Po južni. Pa... Prej se ne zbudim. Ha, v sobote so ponovadi naporne, ne? Tako. Se veš. Sej, po veselica hote, ne, pa popivate s prijatelji, pa tako, ne. Povej mi, si pripravljen za 10 evrov za pet eno narodno zabavno vižo? Z lahkoto. A bi lahko tole... Lahko za ston. No, vse v bistvu sem hotel to predlagati, ker mi je ravno kar zmanjkalo. Tomo, prosim, gremo kar tole. A poznaš? A to... Je vasica mala, večernem mraku, spava, vse, le eno okno še odprto je, aha, to je ta, večernem mraku, gre pa domov. Hvala, Tomo. Tole žal ni bilo za 10 evrov, tako da... Sem rekel, da ga je za ston. Aha, okej, v redu. Hvala.